Ali, noi am luat dobro jutro, dobro dan, po dago se žinit smo vidli, zdaj smo se potem odločili, da ko je sonček, da prelezemo v uni svojega berloga. Točno tako. Ja, Liam, kam pa gremo zdaj mi? Si vejmo, po vrtec. Ja, to se vidi, ne, mi dva ful odušena, da pa tako... Oh no, oh no, oh no, vrtec. Ajde, hoći ti si stari telefon. Mala dva sta u vrci, ki smo vam i dva na daugi, daugi poti. Nismo šta delati, to mislite? Ne. Kiki, hujša, wow, zdaj pa zares enkrat končno v življeji. Sančo tudi, Sančo tudi, Sančo tudi, če se spomnite iz prejšnjih vlogov, malo piha. Iz starih vlogov je bila mala bunkica, ne? Kiki pa tudi, ni več bušeja. Ni več bušeja, kako ne pogledam. Gledamo ja, vsaki dan narema okoli 10 do 12 km. Sprehodi, večinoma so sprehodi, pa pol ure na dan vadima, pa zdravo jema. Ki zdaj bote sigurno vprašali, ko pa te, ko dieto imata, kak bi temu rekel, ljudeki. Vse je, samo malo manj. The next day. Dobro jutro, dober dan. Danes pa bomo jajčke barali. Danes bomo jajčke barali, tako zgleda naša jutra ponavadi. Mami tu, a mala dva tu, pa ponavadi gledamo zjutraj televizijo, kaj se gledamo to? Štorkle, bojde, štorkle nekaj gledamo. Pa dojčeke štorkle, da se jo. Ja, pa jajčke kuhat, pa barvat jajčke, ja. Ja, točno tak. Gremo zdaj? Ok. Už vrce nekaj zgledaš. Tak. Sem Messi. Hvala je Messi. Tak, evo, točno tak. Tak, i kak si lepa. Tak, že pa pojka bomo naredili. Jajce bomo dali kuhati. Super, te pa dajmo jih kuhati. Mizice smo včeraj kar pustili tako raztrejšeno celo. Jel? Nismo pospravili, smo šli kar spati. Evo, zdaj pa soke ima ta ona dva zgodaj zjutraj. Pojedino, le, tu še. Od včeraj zec brez glavi ostal. Doga je pojel? Jaz. Mam je zrihtala, zdaj pa mi še kar radimo zdaj. Mizo pokrit z nečem dul, da ne bo zavedno ostala barva, gor neka rumeni, oranžni fleki. Kaj je, Sančo, si se tako skup naredila, ker si vedela, da bom snemal. Sigurno za tega. Folijo bomo zdaj tule gor napopali, z salotejpom, tako da na gor po... Mam je zelo lepa. Kaj imaš pa tu gor? Ne vem. Nima veze. Siješ v obraz, to je važno. Zgleda, da bomo dali truplo. O, grede! To je mogli za Halloween si tak narediti, pa malo tak barve, gor po barvat. Malo rdeče barve. Tak. Zdaj bomo pa jajce zmetali vse notri v piske, pa te zakurili, da bomo jih skuhali do konca. Zdaj, koliko jih bomo uporabili, tule jih je zdaj, kot tesen, kaj je tuko. 20, v glavnem, 20 jih bomo vzeli, tu jih je 18, pa tu jih je malo manj kot 18. Ježi, tako dolgo nisem vlogiral, dobesedno jeclam zraveno, ne morem več govoriti, ne morem več funkcionirati pred kamero. Holy water delamo zdaj tule notri, because we are... Boiling the hell out of it. 20 jec je tule notri. 10 jec. 20 jec. 20 jec. 20 jec. To si Liam, ti narjal v vrci? Luka se bolo. To si ti narjal v vrci? Luka se bolo. Tota. Papirno sem želal dodal. To je kura, ali kaj si tu narjal? Potelin. Ne, to je kura, to kura nese jajce, jel? Potelin, ja če ima tu gor fiš. Ja če kura ima tudi to gor. Lijama pa take. A ti ima XS, vi bo pa XL. Ja, to. Jaz sploh nima. To. Ja, ti boš to zeleno imel, ja. Od jih mami bi jih nucala, da se ne bi nohte pomazala. V glavnem ima 20 jajčk, 4 barve. Pa še tam so neke barve, mamo, še nismo. Tu še imamo neke barve, bomo videli, kak se bo te s tem naredilo. Malo bom jo imel. Tak, notri ja pa malo obrneš. O, lej, je žibro. Kaj pa, Lukas tudi. Lukas je še pobarval. Bota pa počasi ven vzela, pa malo popivnala, da ne bo barva vse posod. Kati! Bravo, bravo. Superca! O, moja, tudi že. A, ni še malo spred svetla je še. Malo še bomo potunkali. Evo, servetke imamo pa iz Halloweena še. Bomo zdaj ponucali. Mi smo še eno naredila. Superca. Tule malo je popivnaš v eno servetkico, tako da ne bo barva tekla. O, bravo, zdaj še pa mamica popivna njemu.
Njemu popivna je, mami, mami je zala ful hudo zaposlena. Ratalo nam je pobarvati jajčke, malo so sicer takse, še bomo zloščili z oljom. Tu sta mami pa Lukas pobarvala, tu pa mi dva zlijamo, ne? Ja sem tudi tu delala. A tudi mami je delala, okej. Okay. Tak, a vijolični še fali, vijolični še valijo? Ja, sem. Eno je mami, pa tule eno mami. A ja, dve je mami. Okej, okej, okej. Eno, dva, tri, štiri. Zdaj pa Ati naredil eno posebno jajco. Najdražjo jajco na svetu. To je najdražja jajca na sveti. 24 karatno zlato, 1 kila zlata. Če bi blutal res, kasi je norbi 50 jurjo dal za jo. Pa nisem, sam sem si jo doma naredil. Vse kar rabiš je za 5 evro, šprej pa jajce iz trgovine. Končno jajčke zrihtene z našimi kurikami pa zajčkom. The next day. Krbido, krbido. Ajde. Au! Kaj pa dedi? Oooo! Neli, malo vodice se da zraven krbida. O, fuj, de. Homemade. Na tako malo kongelce, da izpukaj čist dosti. Da se nafila. Plin se mora pol not nafila, bo pa on prežge pa fok sludija. Ok. Tuta mora imeti vode, no dos, ker je velika volumen. Aha. Te vrej vsajče. Ko, ko... Uuuu! 4, 3, 2, 1. Oooo! Gremo. Lukna. Zdaj. Gremo. Tak, skok na drugi dan. Mi smo se napokali, blu je fajn, jel? Si pomagal Ati opokat, streljati s karbidom. Pa s dedjom, ko smo streljali. Poke. Poke. Ti si Dino, ti mali falotek si pobegnil omi notri, jel? Ja. Ker ti si taki mali, ti ne upaš se. Lijam je pa že večji, je pa heroj, ne? Ja, ti tudi, jaz tudi, mišiča, mišiča, če bo, če bo. Ludeki, hvala, da ste gledali današnji vlog, se vidimo kark malo, uživajte, fajn se mejte. Sanja pravi, veliko se smejte. Čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining.